Hvala lepa, spoštovano predsedstvo, spoštovani gospod predsednik občinskega odbora Nove Slovenije, gospod Matej Tonin, spoštovane članice in člani, simpatizeri, prosečno vas pozdravljam v imenu poslanske skupine Nove Slovenije. Že nekaj časa, ko sem se z Matejem pogovarjala o današnjem datumu in o občem zboru, ki ste ga načrtovali za današnji dan, sem si svoj urnik zastavil, da bom lahko danes z vami. Zakaj? Zato, ker spremljam podrobno vaše delo, ne samo zaradi tega, ker smo z vašim predsednikom Matejem pravzaprav vsak dan skupaj, berem tudi vaše spletne strani, kjer dobivam kompletno informacijo, kaj se pravzaprav v občini Kamnik dogaja. In spet lahko rečem, da sem vesel, da imamo Slovenci relativno majhno domovino. Še pred dobrima dvema urama sem bil v svojem domačem kraju, v Prekmurju, danes sem lahko tukaj, se pravi skoraj na drugem koncu Slovenije, nekaj, ne, ampak vseeno. In resnično se vam zahvaljujem za povabilo, predvsem tebi, gospod predsednik. Želim uspešno delo vašemu občnemu zboru, kaj več pa, spoštovani gospod predsednik, delovnega predsednika verjetno kasneje.